Duje fraczek, rad by se igrał. Zdaj, zdaj velik, bo postal. Franček in prijatelji, za vas nešti to skupi majo za vesile dni. Glejte, fračka, k vam prihaja. Glejte, fračka, k nam prihaja. Je Franček. Franček in vrtavka usode. Franček je znal seštevati in si zavezati vezalke. Imel je prijatelje, ki so pripovedovali zgodbe, in prijatelje, ki so pripovedovali šale. Nekega dne mu je eden od teh pravil o tem, kar se bo zgodilo jutri. Slastno je videti. Izvrstne so. Franček, veš, kaj je najboljša stvar dobrega prijateljstva? Kaj? Da imaš nekogar, s komer si lahko deliš stvari. O, kot na primer čokoladne rozine? Ja, prosim! O, hvala, Franček! Z veseljem, medved. Hej, naj poskusim zdaj jaz. Wow, super je, lahko poskusim? Hej, kaj se pa tam dogaja? Pojdiva pogledat. No, dajva, zajec. Zavrti vrtavko usode. Usoda? Kaj je to? To je tvoja prihodnost. Ko se vrtavka ustavi, bo velika madam B zajcu napovedala prihodnost. Tole bo pa dobro. Wow, dobro si zadel. Kaj to pomeni, Bobrovka? Srečni znak pokala. Zelo dober znak. Pomeni, da boš v kratkem pri nečem zmagal. A res? Super. Tako se dela, zajec. Juhej, zajec! Kakšno srečo imaš? Ne razumem. Sej le neumna igrača. Le kaj ve o prihodnosti? Našla bom izgubljeni zaklad. Jaz pa bom postal slaven. Kje boš zmagal, zajec? Na tekmovanju? Pri igri? Na dirki. Kdo je za dirko? Jaz ne. Nikakor ne. Ne, hvala. Jaz ne dirkam. Jaz se pomerim s tabo. Prvi pri tobogano zmaga. Prav. Na mesta. Pozor. Zdaj. Daj. Hiti. Gremo. Saj moraš. Ja. Bravo, zajec. Živo, zajec. No, si videl? Si videl? Vrtavka ve vse. Rekla sem, da bo v nečem zmagal in je. To že, ampak zajec vedno teče najhitreje. Naj jaz poskusim. Če ne verjameš v moč vrtavke, potem je ne smeš zavrteti. Lahko jaz poskusim? Jaz bi tudi. Lahko še enkrat? Postavite se v vrsto vsi, ki bi želeli zavrteti vrtavko usode. Super, da je danes, Peter. Ja, prav imaš. Pedimo se prevoziti s kolesi. Dobra ideja. Sedi sem, Polž. Lahko prestaviš moj nahrbtnik, hey, prosim? Hej, Polž, si že videl šolski časopis? Poglej, ti si najboljši učenec meseca. Hej, saj to sem jaz! No, kaj nisem rekla, da boš slaven? Prav imaš, res sem slaven. Vrtavka usode govori resnica. Očitno je temu res tako. Toda šolski časopis vsakič objavi fotografijo enega od nas. Našla sem svinčnik. Kje pa je bil? Zataknil se je med blazini sedeža. Ta svinčnik mi je dal gospod Čuk. Mislila sem, da je izgubljen. Sem rekla, da boš našla izgubljeni zaklad. Wow, vrtavka je imela spet prav. No, Franček? Jaz mislim, da je našla zaklad. Kaj pa ti, Franček? Jaz mislim, da sem slaven. Pa če to te le v naši šoli. No, prav. Morda pa le ni samo neumna igrača. Torej, bi zdaj želel poskusiti? Poskusi, Franček. Daj, zabavno je. Poskusi, no? Le daj, Franček. Naj bo. Ja! No pa dajmo. Daj, Franček. Daj, Franček.
Upam, da bo kaj dobrega. Žalosten oblak? Kaj pa to pomeni? To pa ni najboljši znak, Franček. Pomeni, da boš imel jutri zelo slab dan. Ubogi, Franček! Ojej, zakaj moram ravno jaz imeti slab dan? Zakaj ne moram biti slaven ali v nečem zmagati ali najti zaklad? Žal mi je, Franček. Samo povedala sem ti, kaj kaže. To pa ni dobro. Ne skrbi, Franček. Morda pa se je vrtavka zmotila. Morda. Vsakeč pač ne more imeti prav. Kako pa to veš? Torej, pokazala je, da me bo oddaleč poklical prijatelj. Pa se to ni nikoli zgodilo. Hej, medved, ne pozabi, po večeri se greva igrat. Pa imaš, uresničilo se je. Se vidiva jutri, če ne obležim z izpuščajem. Kdo pa je? Jaz sem, medved. Živjo, Franček. Ali lahko vstopim naprej? Prav, to da pohiti. Kdo pa si mislil, da trka? Ah, kaj pa vem, to da nočem tvegati. Se veš, menda naj bi imel slab dan. Ne voham, da bi res imel slab dan. Oči je spekel palačinke. Potem boš imel pa čudovit dan. Šele jutro je, medved. Ure in ure časa je še, da se zgodi kaj slabega. Preveč te skrbi. Pridi, greva do trdnjave na drevesu. V trdba na drevesu? Tja pa res ne morem. Kaj, če padem z lestve? Previden bodi. In kaj, če padeš z lestve ti in pristaneš na meni? Bom jaz previden. Kaj pa, če v trdbo na drevesu udari strela? Že vem. Če bom videl črn oblak, te bom opozoril. Ne, ne. Nikamor se ne premaknem. Najbolj varno bo, da ves dan preživim kar tu. Najbolje, da danes ne greva na vrt. Lahko me piči čebela ali še kaj hujšega. Tole pa lahko spremeni dan na slabše. Lahko bi se poškodoval na tem kamnu. Rajši ga bom prestavil. Tale reč je pa zares težka. Ja, kaj pa počneš? Potrebuješ pomoč? Pozdravljena. Sta šla v trdnjavo na drevesu? Seveda sva. Ugani, kaj se je zgodilo. Prevrnila se je? Nekdo je padel z drevesa? Kaj, povej že. Ne, nič slabega ni bilo. Taščice so se izvalile. Kaj res? Prav vse? Aha, štirje ptički so se končno prebili na svet. Super je bilo, res. Moral bi videti. Vem, da bi moral videti. Saj sem jaz našel gnezdo. Se gremo peljati s kolesi, Franček? Vožnja s kolesom danes? Kaj pa, če mi odpade kolo? Najbolj varno bo, da dan preživim kar tu. Če to ni najbolj dolgočasen prostor za preživljanje dne. 38 do 39, 39 do 40. Škarje. To sem vedel že pri 15. točki. Lešnik, karamela, dvojna čokolada, piškotek in borovnica banana. Če to ni najboljši dan od vseh. Absolutno. Najboljši. Hej, fantje. Ste se vozili s kolesi? Smo, ampak nismo prišli prav daleč. Kaj se je zgodilo? Je kdo padel z kolesa? Se je komu kožuh zataknil? Ne, niti blizu nisi. Prav nič slabega se ni zgodilo. Gospod Ihur je v slaščičarni postavil nov hladilnik. Zato je delil sladoled iz starega, da se ne bi stopil in šel v nič. Še nikoli ni bilo takšne gneče. Moral bi biti z nami. Ja, prav bi bilo tako. Se sem njegova najboljša stranka. Veš, kaj bi ti res pomagalo, Franček? Plavanje v ribniku. Ja, gremo se kopat. Zabavno bo. Kaj pa vem, fantje? Kaj, če me potočni rak uščipne v prst? Kaj pa, če te ne? Ja, kaj pa, če se boš zares zabaval? Ampak danes naj bi imel slab dan. Tako je napovedala vrtavka usode. No, če vprašaš mene, si slab dan že imel.
Nisi videl mladih taščic. Ja, in nisi se zabaval na kolesu. In nisi užival v sladoledu. Ja, prav imate. Jaz sem kralj tega gradu. Poglej, kdo je tu. Franček, kakšen dan si imel? Obupen. Grozen. Zakaj si pa potem tako vesel? Ker se lahko spet začnem zabavati. Preveč časa sem zapravil za stvari, ki se verjetno nikoli ne bodo zgodile. Če vrtavka usode pravi, da se bodo, potem se res bodo. Jaz se danes veselim velikega presenečenja. Vrtavka ga je napovedala. Au! Hej, vrtavka usode je imela spet prav. No ja, morda pa vsakič res nima prav. Frančkova klet. Franček je znal seštevati in si zavezati vezalke. Imel je domišljijo, ki je Luni narisala na smeh in oblakom dala podobo živali. A nekega dne je Frančkova domišljija ubrala napačno pot. Najraje bi kar pozabil, kar si je domišljal. Zdaj vem, v čem je problem marmelade. Tako je okusna, da jo vedno zmanjka. Ne skrbi, Franček. V kleti jo je še precej. Odlično, ker jo še potrebujemo. Vidim, da jo z veseljem na debelo namaže. Le kdo ga je tega naučil? Morda medved? Le zakaj mora biti stikalo pri dnu stopnišča? Kaj je bilo to? Marmelado lahko prinese kdo drug. Prav srhljive stopnice. Zakaj morajo biti prav vse kleti tako nenavadne? Kaj je to? Samo božični okraski so. Pošasti v resnici ne obstajajo. Sej to pa vsi vedo. Franček, je vse v redu? V kleti je pošast. Čemu je podobna? Nisem je videl, a slišati je bila velika in lačna. Je bilo slišati kot klok, klok, klokotanje morda? Ja, si jo tudi ti slišal? Seveda sem. Toda kar si slišal v kleti, je naš prastari grelec vode. A to je bilo. Verjetno mislite, da sem prismojen, kaj? Ne pa ne. A pošasti ne obstajajo, vseeno pa se jih bojim. Pošasti obstajajo le v tvoji domišljiji. Ne maram svoje domišljije. Tvoja domišljija je neverjetna reč, Franček. Njen rezultat so čudovite ideje. Potem pa ne maram kleti. Tudi jaz ne. Vlažne so in temačne. In polne številnih nenavadnih zvokov. Toda, če imaš toliko stvari kot mi, jih je nekam potrebno pospraviti. Oči, če prineseš marmelado, ti bom spekel toast. Prav. Naj ti pomagam. Ne, mami, je že v redu. Oče mi je pokazal, kako ga pripraviti, da je kar najbolj okusen. Pohiti že. Čisto premočena sem. Odprino vrata. Zakaj se to vedno zgodi takrat, ko mi zmagujemo? In kaj bomo sedaj? Najprej posušili kožuhe. Kaj se bomo igrali notri? Hej, že vem, kaj se lahko igramo. Skrivalnice. Kar štej! Osemintrideset, devetintrideset, štirideset.
Pripravljeni ali ne, prihajam. Ojej, le kje bi se lahko skrivala naša gos? Ena, dva, trio. Aha. Ni se rekel gos. Ofočkana. Ojej, Franček, kako hitro se prestrašiš. Ne, pa se ne. Upam, da te ne bo tudi medved prestrašil. Se boš kar skočil iz oklepa. Samo presenetili sta me. To je vse. Ničesar se ne bojim. Le kam bi se lahko skril? Mislim, da vem, kje je medved. V kleti. Mislim, da ga ni dol. Kako boš vedel, če ne pogledaš? Ja, le preveri. Saj nočeš cel dan mižati. No, prav. Saj bom pogledal. Ne, ne vidim ga. Te je mar strah iti tja dol? Ne, jaz samo ne vem, kje je stikalo za luč. Kleti pa res ne maram preveč. Sem vedela. Pridi, gos. Pokazali bova Frančku, da ni nikakršnega razloga za strah. Tudi jaz ne maram preveč kleti. Kurja pa od me obliva. Še kar čakam. Vidiš, čisto navadna klet je. Čisto navadna klet? Kjer čez okna vidiš plavati ribe? Pod vodo smo, to je vse. Ničesar se ni treba bati tu dol. Tu je peč, pralni stroj, vadbeno kolo in omara z živili. Sej ne gre za tiste stvari, ki jih lahko vidim. Pač pa za tisto, česar ne. Kaj je tisto, česar ne vidiš, Franček? Sej veš, tisto, kar se skriva v temačnih kotih in te preseneti. Misliš, na primer, pošasti? Gos, kaj tudi ti? Daj ta no, saj vsi vejo, da so pošasti le plod žive domišljije. Kaj je tisto tam? Kaj? Medved, zdaj se lahko pokažeš. To nisem jaz. Jaz sem tu. Tudi slučajno me ne spravite več v klet. Lele, tu tudi doma ne grem. Ne po tistem včeraj. Kaj bomo pa sedaj naredili? Hladilnik imamo v kleti. Bomo brez sladoleda. Razen, če ga prineseta mami ali oči. Jaz že ne grem več tja dol. Pa še po grozno marmelado ne bom mogel. Hej, vidim kamelo. Kaj? Kamelo? Tam gor, tisti oblak. Tam je glava in tam sta dve grbi. Pa res. Glej, tamle pa je morski pes. Vidim ga. Tudi jaz. Marsikaj si lahko izmisliš, če uporabljaš svojo domišljijo. Aha. Pošasti obstajajo le v tvoji domišljiji. Tvoja domišljija je neverjetna reč, Franček. Njen rezultat so čudovite ideje. Točno to. Kako se znebiti pošasti? Znebiti se pošasti? Kaj? O čem pa govoriš, Franček? Ravno kar smo s pomočjo domišljije na nebu videli živali. Pošasti so tudi plod domišljije, ni tako? Ja. Prav imaš. Torej, uporabimo domišljijo in se iznebimo. Pridite. Prav zabavno bo. Prav. Počakaj, Franček. Thank you.
z laseri nad pošasti s polno močjo. Ulovimo jih. Pazite se pošasti. Prihajamo. Vedemo. Tukaj ste. Dajmo. Prihajam. Hej, pazite. Imamo vas. Aha, dajmo jih. Aha, še. Imam te. O, zdravo, oči. Ojej. Najlepša hvala, ker ste se znebili pošasti. Z veseljem, mami. Zabavno je bilo. V vseh kleteh smo bili. Ja, super je bilo. Torej, ste premagali svoj strah pred kletmi? Oh, seveda. Samo malo domišljije smo potrebovali. Smo na red, prijatelji? Jaz sem. Jaz tudi. Pojdimo. Kam pa kam? Gospodu Krtu, kdo ve, morda ima v kleti pošasti. Počakajte, družba. Thank you.